Pečina Tine Cigler. Strup in kostanji se obranijo lepote, odsevajo tvoje telo. Skozi tole in pištole ne prideš več živ. Nima šans pozabiti na osnove, pozvoniti Tini Cigler. Se obeta premor ali še eno dejanje. Skomine. Vrata odprta, samo za pse in gospodarje. Kateri si ti? Parfum? Robert Locksley. Humanus ex machina. Umij roke, umij glavo, sleci se. Poskusi z navadami drugih ljudi. Ubij, ubij. Za vrati puščaš marelo, nastrgan poletni dež, hitiš. Na soncu lovijo agame in čudne stvari. Poskusi znoj, poskusi kri. Na obližno lepi nalepko, danes ne delam. In takoj dobiš lopato. Daj, daj, stori, kar ti je rečeno. Kot cepec, ki sledi kravi, nož, ki gre pod rebra, tista pot, ki šteje svoje korake, tisti svežen gad, ki sem jih opravil za to, navskriž štejem, vse so krive, strgane brusnice in čokolada. Droga. Pobral sem žeblje, ker droga je ipak droga. Zajebi, prijatelj, sprejmi me vase.